Torej, najprej me zanima, kako sta videla današnjo tekmo? Težka tekma, ti favorit v lige. Mislim, da smo pokazali eno srčno igro, veliko borbe, veliko žara, kar nam je ponovat manjkal. To je to, zaslužena zmaga. Uh-huh. In je bilo čutiti kaj napetosti v teh ključnih trenutkih? Dva podaljška govorita o napetosti. Sama tekma se je videla, koliko smo živčni v boji. Bo še Jordan Rojko kaj povedal. Bila je zelo napeta tekma pod favoritom. Uh-huh. Nismo veljali za outsiderje. Sicer smo jih že premagali v Sežani, vendar smo danes šli v tekmo kot brez cilja, da bi zmagali, ampak za razvor. Moraš piskati, kar je. In očitno vam Sežana leži, kajti zmagali ste jo, kot so že sami dejali, na prvi medsebojni tekmi. Bi si želeli večkrat tega nasprotnika? Ja, več kot dvakrat v ligi verjetno ne gre. Ne. Liga, mislim, da nima nekega drugega dela, da bi se lahko večkrat srečali, pa tudi mi ponavad ne kotiramo to, kar so, kar se Žana in podobne ekipe. Ne. Je pa res, da vsak let proti Pingvinom pade nek favorit lige. Skoraj vsak let smo do zdaj enega premagali. Tokrat je pač to Sežana leto dvakrat. To je to. In kaj ta zmaga pomeni za naprej? Vsekakor spodbudo, s treninge, že večjo željo za zmagovanje. Več vole za naprej, glede na to, da smo na dnu lestvice, lovimo Logatec, Globus. To vidimo, da se da, ne? Kljub temu, da smo zelo desetkani let v tej letošnji ligi, vedno je neka nova ekipa skor. Pač dokazali smo, da se da, no. Skoraj sami kadeti v ekipi, par mladincev, dva člana v bistvu. En centa številka 9. Pa en centa številka 9. Dobro, to bo vse. Najlepša hvala za izjave in čestitke za zmago.